Dober večer, hala Tivoli! In dober večer vsem pred malimi ekrani na televiziji Planet TV. Danes smo se zbrali tukaj zaradi dogodka, ki se je začel prvič pred 12 leti in zaradi 18 borcev, ki z neutrudnimi treningi in špartanskim delom življenja so se priborili, da lahko nastopijo danes tukaj v hali Tivoli. Pred nami je World Free Fight Challenge! VFC številka 22. Hvala, ker ste prišli in hvala, ker boste spodbujali 9 Slovencev. Spodbujate tudi ostale borce, ki se bodo danes pomerili. 9 borb bomo gledali, neposreden prenos na Planet TV in tukaj v hali Tivoli, od tega 8 po pravilih MMA, 1 po pravilih kickboxinga oziroma K1. In dajmo prostor v tivolskem ringu na VFC 22 tistim, ki si to zaslužijo. Na VFC 22 v hali Tivoli je čas za borbo številka 1. Borba številka 1 traja 3x5 minut oziroma do predčasnega zaključka po pravilih MMA. Pokrovitelj borbe številka 1 je hotel in gostilna Bistra Borovnica. V modrem kotu prihaja iz Turčije. 2 borbi, 1 zmaga, 1 poraz. Selim Topuz. V rdečem kotu nekoliko več izkušenj prihaja iz Albanije. 16 borb, 9 zmag.
6 porazov, en je odločen izid. Arber Murati! Sodnik v ringu prihaja iz Velike Britanije, gospod Grant Waterman. Guys, any questions for me on the rules? Protect yourselves at all times, listen to what I'm saying at all times, keep the fight away from the ropes. If I say stop, you stop. Touch gloves, get ready for war. Right back. Here we go, you ready? You ready? Let's fight! Publika, dobrodošli torej na Planet TV, kjer spremljamo VFC 22, 12 let je minilo od prvega dogodka. Takrat v Kopru, danes pa ponovno v Tivoliju pod velednem premoru, VFC številka 22. Moje ime je Gašper Bolhar, z menoj pa z velikim veseljem pozdravljam slovenskega rokija Mirana Fabijana. Miran, dobrodošel v halo Tivoli. Pozdravljeni, ko vidimo že prva borba se je začela zelo, zelo pestro, oba borca odločena, da zmagasta. In tako da niti nimamo časa predstavljati samega UFC-a, ljudje, ki gledajo to, več ne poznajo situacijo. Vidimo, da Arber Murati, izkušenejši borec iz Albanije, prevzema pobudo, da je takoj napadu in zdaj ga ima že stisnega nasprotnika v kot ob vrvi. Koliko pomeni razlika 16 borb, ki jih ima Murati in topus, ki ima samo dve? Mislim, da se zaenkrat to razliko vidimo, razlika je to ogromna, izkušnje so vendar izkušnje, vidimo močne udarce prejema topus in mislim, evo, in knockout, konec borbe. En tukaj imamo hitro končanje po eni minuti, prva runda borba številka ena in knockout. Že takoj na začetku borbe smo videli, kdo je tle gospodar ringa. Borec iz Albanije, Arber Murati je pokazal, da je resnično preveč izkušen. Z njim pa ne gre češen zobac. Tako je. In morda je seveda prav tudi pri razmisleku, kdaj borci pridajo recimo v ring VFC-ja prek malo. Dejstvo je, da je Selin Topus imel prenevarnega nasprotnika. VFC je velik magnet za nasprotnika. Nekaterim je preveč privlačno in se ne morejo upreti temu, spremljajo povabilo in vidimo, kako se je končalo. Ta šport je nevaren šport in preden spremeš borbo je vredno dvakrat premisliti, če je mogoče, si lahko enakopraven nasprotnik. Veliko izkušenj, veliko borb, poraz na vrstnih ringih, to je bila kategorija do 77 kg, gladka zmaga z knockoutom. Evo, prvi rudi po eni minuti. Začetni znak MMA, spoštovanje borcov med sabo, pozdravlja ste se in lepo, sedaj bomo počakali razglasitev zmagovalca. Yeah. Sodnik Grant je prišel, da razglasi zmagovalca. Arber Murati, to je njegova 10. zmaga v svojem 17. borbi, ob tega ima še 6 porazov in en remi. Torej, spoštovane dame, cenjeni gospodje, hitro ste videli konec v prvi borbi. Brško ne gre za veliko bolj izkušenejšega, kar je presodilo v današnji prvi borbi, borbi številka ena na dogodku VFC 22. 9 etapna zgodba današnjega večera, to je bila prva. Z nokautom po 60 sekundah je zmagal v rdečem kotu Arber Murati. Absolutno, lahko damo še en aplaus Arberju Muratiju za hitro zmago, torej njegova 10. zmaga v njegovi profesionalni karieri. Arber, you speak English a little bit. Torej, poskušali bomo dobiti nekaj odgovor od Arberja, za vsak ga seveda nagradite z aplauzom. Arber, obviously, was the experience the main cause that you got the fight versus Selim Topus. Is it right that someone guy with only 2 fights come to fight with you? I want to say the first, thank you for all the people who come here. And the second, I want to say the thanks, WFC, the best in Europe, and the Pitbull West Coast. Thank you so much for this possibility. I want to say thanks to my opponent. Thank you for accepting to fight with me in so short time. And that's my job. My job is to give you what do you want. You want a war. I make you a war. It's simple.
Thank you for all. Arber Murati! To je moja služba, delam zaradi vas, če želite, se bom boril še naprej. Hvala VFC-ju, hvala vsem, ki ste ga prišli spodbujati. Torej, prva zmaga, hitra zmaga v prvi rundi po 60 sekundah za borca iz Albanije, Arber Murati. Spoštovana publika in gledalci pred malimi zasloni na Planet TV, čas je za borbo številka 2.